Dobrodošli v tednu sibirske fitomedicine. Sreča. Vsi bi radi bili srečni. In če bi se sreče dalo kupiti na kilograme, potem bi bila to najbolj vroča roba. A srečo si je treba ustvariti, jo kreirati. In zanimivo je, kadar je naša celica srečna, potem to pomeni, da je tudi zdrava. Kaj je tista prava sreča? Je to nov avto, je to luksuzna hiša ali mogoče nova oblačila, neke prepoznane blagovne znamke? Ali pa je sreča nekaj povsem drugega? O tem bomo danes govorili, v moji družbi pa je izjemna poznavalka predvsem sibirske fitomedicine, Marijana Kolman. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Pozdravljena. Najprej iskrena hvala, še preden začneva o sreči. Veliko ljudi osrečuje tudi tale knjižica Sibirska fitomedicina, ki jo prejmejo vsi tisti, ki se dejansko navdušujejo nad tudi vsemi orodji, ki prihajajo torej iz Sibirja, torej čaga, mumija, živica, olje altajske princese in tako naprej. In je res ena zakladnica znanja in hvala, ker si omogočila, da tole brezplačno ljudje dobijo zraven, da lahko znanje naberejo in prenesejo tudi na ostale. Tako je. In da tudi izhajajo pri reševanju svojih težav iz znanja, ker mislim, da je to edini pravi način. Tako da hvala tudi tebi, da si dala idejo, da se vsa znanja vključijo v knjižico, da je to znanje dostopno. Ker veš kaj, tudi to je korak do sreče. Jaz, ko sem iskala znanja o fitomedicini v Sibiriji, predvsem na Altaju, sem tam srečala pravzaprav srečne ljudi. Mnogo stvari je, ki bi jih pravzaprav lahko razložila z temi naravnimi danostmi, da je to pogoj za srečo teh ljudi, ki živijo v izjemno težkih pogojih, skromno, z odrekanjem in tako dalje. Ampak pravzaprav sem se res pri njih naučila biti srečna, veš? In ugotovila sem, da pravzaprav je to nekaj, kar je potrebno učiti. Tako da knjižica, Sibirska fitomedicina, je res namenjena predajanju znanja. Mislim pa, da bo marsikdo v njej našel tudi odgovor na vprašanje, kako biti srečen. Ker je žalostno po eni strani, da se moramo to naučiti, ampak mene je res to najbolj zadelo tudi, ko sem potovala v kraj, ker so zelo, zelo revni, pa nisem še nikoli videla toliko srečnih ljudi, ki so bili tam. Pa nikoli se nismo pogovarjali o težavah. Jaz ves čas, ko sem na Altaju, nikoli ne slišim, da se ljudje pritožujejo. Nasprotno je pri nas in jaz vidim to tudi kot eden glavnih razlogov za to, da so ljudje nesrečni. Ljudje se ukvarjajo s tem, da razglabljajo o vzrokih za svoje stanje, ki je seveda daleč od srečnega stanja. In je videti, kot da jim to ustreza. Pa vsak bi rad bil srečen. Ampak kljub vsemu, glavna tema pogovorov pri nas je, kako je človek nesrečen. O sreči smo posneli tudi en kratek prispevek. Poglejmo si ga. Sreča. Ena in edina, ki si jo želi vsak že od vsega začetka nastanka življenja na Zemlji. In sreča ni samo občutek osebnega zadovoljstva, temveč vedenje, da je vse na svojem mestu, odnosi, počutje, zdravje. Definicije sreče pa se razlikujejo. Je sreča zadovoljiva služba, velika hiša z bazenom, popoln partner. Večina ljudi misli, da je sreča nekaj zunanjega, materialnega, nekaj, kar bomo dobili in kar nas bo na to izpolnilo tudi od znotraj. A sreča pravzaprav ne deluje tako. Imamo več, kot so imeli kadarkoli, a vendar se soočamo z epidemijo nesrečnosti. Sreča je namreč več kot le občutek, je stanje duha, srca in telesa, neodvisna od zunanjih dejavnikov. Kaj pa tebe v sreči? Kaj pa, če bi bili samo preprosto, srečni, brez razloga? Tudi to se da. Ja, srečni vsekakor niso tisti ljudje, ki so v vlogi žrtve. In žrtev uporablja tri svoje orodja,
obtoževanje, upravičevanje in pritoževanje. Če torej uporabljate ta tri orodja, potem zagotovo niste srečni in čas je, da izstopimo iz tega. Imamo pa danes tudi neka pravila, pravila doktor ruskega kliničnega psihologa, doktor Aleksandra Rojtmana. In štiri preprosta pravila so tista, katerim bi lahko sledili vsi, pa bi bili kot družba že na kolektivni ravni bolj srečni. Ja, to je tisto, kar je pravzaprav predmet učenja, izobraževanja. Ruski klinični psiholog Aleksander Rojtman je imel veliko izkušenj z zdravljenjem nesrečnih ljudi, depresije in tako dalje. In res, njegova pravila so se mi zdela taka najširša in najbolj enostavna in zdi se mi, da v pogled v ta štiri pravila bi marsikomu razjasnil vzroke svojega stanja oziroma odprl pot k sreči. Prvo pravilo, nenavadno, pravilo zrcala. Aha. Ljudje okrog nas so zrcalo nas samih. To pomeni, če nas nekdo razžalosti, ogoljufa, karkoli, naredi karkoli slabega, na čimer se potem pritožujemo, je to nesmiselno, ker ta človek je zrcalo našega notranjega jaza. To pomeni nekdo, ki te ogoljufa, ti pokaže goljufa v tebi. Zamisli se nad tem. Drugo pravilo je pravilo... Pravilo izbire. Torej, človek svojo svobodno voljo odloča o tem, s kakšnimi ljudmi se bo družil, v kakšnih okoliščinah bo živel. Ljudje mi tega ne verjamejo, ampak a bi mi dve kdaj v življenju prišle skupaj, bi se kdaj srečale, če bi si bile energijsko in po poslanstvu različne. Nikoli. Torej, to nekateri imenujejo ta zakon privlačnosti, ampak kakorkoli izbiramo svoje ljudi, ker imamo vedno možnost nekomu, ki nam ne ustreza, reči nasvidenje. Pa se to je dejansko največja moč v nas, da se zavedamo, da imamo izbiro. Tako je. Tretje pravilo je pravilo ustreznosti. To pomeni, človek ima točno tisto in točno toliko, kolikor mu pripada. Tudi to lahko imenujemo mogoče za bolj poznanim pojmom karmični zakon, pa enostavno zakon, kar seješ, to žanješ, ampak dobiš toliko, kolikor truda si vložil. In poglej, nekateri ljudje pravzaprav samo obstajajo, ne živijo, pritožujejo se nad situacijami in okoliščinami. In ponavadi se bojijo smrti. Tako tudi. In nič ne naredijo. Mogoče nakopičijo v svojem življenju ogromno znanja, pa ga sploh ne uporabljajo. Tako da veliko krat je boljše imeti manj znanja, pa kaj narediti, ker se z izkustvom in napakami naučiš, kot pa imeti znanje in nič ne narediti. Torej, zato, da si srečen, je potrebno tudi nekaj narediti. In četrto pravilo, pravilo prisotnosti v času in prostoru. To pomeni zdaj in tukaj. O tem pravilu je bilo tudi mnogo napisanega in recimo latinski izrek carpe diem v dobesednem prevodu zagrabi trenutek, ujami trenutek, pomeni živi trenutek. Torej, preteklosti ni več, je minila. Prihodnosti še ni, se bo zgodila. Živeti je treba v tem trenutku, ga ceniti, uživati vse, kar ti prinaša ta trenutek, ali pa celo ne uživati, torej reševati probleme. Navezanost na preteklost ima za posledico depresijo. Strah pred prihodnostjo ima za posledico tesnobo. Torej, tukaj
in zdaj. Thich Nhat Hanh je en krasen avtor različnih knjig, ki je meni osebno pomagal, ko sem lovila ta svoj dom, ne? Da doma smo takrat, kadar smo v telesu in v sedanjem trenutku. In je krasna vaja, da si rečeš, ok, doma sem, doma sem, doma sem. Ko si v telesu, pa v tukaj dejansko si doma. In vsi vemo, da ko smo doma, se najboljš počutimo. Tako je. Tudi v religiji srečuješ to filozofijo, ki govori o tem, da imamo svetišče v sebi. Sicer pa narava je dom tudi mnogim, tudi tam se dobro počutimo in se mi zdi, da se kar avtomatsko zgodi, ko pridemo v gost zaradi dreves in to beremo tudi v tvojih knjigah o drevesih, zdaj bo kmalo že tretji del, kaj ne, da dejansko nas podpre na večjih nivojih to, kadar gremo v naravo in nas osrečuje. Ja, ne samo to, da gremo v naravo, ampak tudi, da živimo v odvisnosti od narave in od samih sebe. Jaz mislim, da je seveda to sodobnega človeka v urbanem okolju zelo težko, zato so tisti ljudje, ki si jih tudi ti videla na letaju, lahko srečni, ker pravzaprav niso odvisni od ničesar drugega, kot samo od narave in od samih sebe. Sodoben človek svoje življenje povezuje z odvisnostmi in nujnostmi in zakoni in pogoji in pravili in se seveda temu primerno počuti, ker njegovo življenje odrejajo zunanje okoliščine, ki velikokrat niso prijazne in ki velikokrat enostavno posegajo po človekovi svobodi. In to dilemo izbire človekovih dejanj, odločitev po principu nujnosti ali svobode, je čudovito opisal ruski pisatelj Lev Nikolajevič Tolstoj v epilogu romana Vojna in mir, ker izpostavi to vprašanje človekove izbire oziroma razklanosti med nujnostjo in svobodo. Zagotovo je pogoj za srečo svoboda. Midve sva se pogovarjale o tvojem stanovskem kolegu, ruskem režiserju Dimitriju Vasjukovu, ki ga je življenje v Moskvi z vsemi pritiski, z vsemi tako imenovanimi nujnostmi, zastoji na cestah, pravili, zakoni, položnicami in tako obveznostmi takšnimi in drugačnimi, ki so same sebi namen, tako utesnevalo, da se odločil, da bo šel daleč iz prestolnice na tista področja, kjer ljudje živijo samo v odvisnosti od narave in od samega sebe. Se pravi, uporabil je pravilo izbire. Izbral je svobodo. In kaj ugotovil? Ko ga je nek novinar vprašal, ja pa zakaj so ti ljudje tam na Altaju, ki imajo tiste koče, ki cel ljubi dan delajo samo zato, da preživijo, kaj imajo takega, da lahko rečeš in da lahko daš svojim dokumentarnim filmom naslov Srečni ljudje? Veš, kaj je odgovoril? Sarkastičen odgovor, ampak da človeku misliti. Ti ljudje so srečni zato, ker si ne morejo naročiti hrane po telefonu. Ok. To je to. To je to. Ves ljubi dan delajo zato, da pridelajo ali ulovijo hrano. Ni telefona, se veš, tudi telefonskih signalov ni, tudi avionov ni. Ja, sem jaz. Je moj kon, moj pes, moja ovca, moja živina in narava. Ko sem se odločila za pot dejansko okrog sveta, ki se je v bistvu začela s Sibirijo, pa potem nadaljevala res, ni da ni, ogromno sem doživela, ampak ko sem opazovala sama sebe, ko so me drugi spraševali o tem potovanju, sem zmeraj znova ugotovila oziroma ugotavljam, da zmeraj največ govorim o Sibiriji.
pa je bilo dejansko najmanj nekih takih stvari, da bi človek rekel, ne vem, pa neka arhitektura, pa nekaj nenavadnega, pa ne vem, mogoče tudi nenavadne živali. Tam smo bili s konji, brez telefonov, brez vsega in bilo je neopisljivo lepo in neopisljivo svobodno. In kar mi je bilo še všeč, je dejansko to, da se nismo nekaj pogovarjali o vremenu, in tudi zdaj ugotavljam, da mi je bolj všeč, če ne vem, kakšno bo vreme. Si se naučila tega? Ja, bolj mi je všeč zaradi tega, ker takrat z veseljem opazim, wow, le danes pa dežuje, le danes pa sneži, ne, v tem smislu, če pa veš, kaj bo, pa kar gledaš, ko je zdaj, a bo držvala, ne bo držvala, nekaj napovedujejo, a ne, in če se prepustiš, je lažje. Vprašanje, kakšno je vreme in koliko je ura, na Altaju ne obstaja. Zgubi tudi smisel. In tudi tisto pravilo, ne, tisto, jaz včasih tako iz heca rečem, da so to njihove božje zapovedi, ampak v resnici gre za zelo pragmatična pravila, ki vodijo njihova življenja. Vsako dejanje in vsaka misel mora imeti pravi namen, pravi čas in pravo mero. Preprosto. Pravi namen, pravi čas in pravo mero. Ko se to zgodi, ne, ta sveta trojica, pa se potem veliko zgodi, ne, naprej. Potem lahko gradiš temelj srečnega življenja. Najlepša hvala, Marijana Kolman, za vse te napotke, nasvete in pravila. Gledalci se zahvaljujejo ne samo za sibirsko fitomedicino knjižico, ampak se zahvaljujejo tudi za krasne nove glavnike, glavnike torej iz sibirske cedre in to tiste zveneče, se pravi, ki je starejša od 600 let, kar je neopisljivo in ja, z veseljem omogočamo vse to, preverite še sami na www.klepetobkavi.si in preverite vse minule posnetke, pogovore, klepetanje z Marijo Ano. Klepetali smo o velikih različnih stvarih, predvsem pa o tistih, ki imajo v življenju zares svoj pomen, svojo vlogo in svoje mesto. Če nas recimo dost mučijo strahovi, kaj bomo, bomo prijeli? Kazalec. Se pravi, kazalec, tukaj prek kazalca pridemo v stik tudi z ledvicami in mehurjem.